Velik del Evrope pa je nedavno prevozil Žiga Papež, ultramaratonski kolesar iz Rateža pri Novem mestu, ki je uspešno zaključil eno najtežjih vzdržljivostnih preizkušenj. S kolesom se je odpravil na dobrih 4000 km dolgo pot do ene najsevernejših točk Evrope, Nordkapa. In to navkljub dejstvu, da se že vrsto let spopada s sladkorno boleznjo. Podvig, ki ga je začel v Italiji in končal na Norveškem, je uspešno zaključil v vsega 21 dneh, čeprav prej ni vedel, kaj vse ga lahko na poti doleti. Na taki dolgi preizkušnji, kot je bila ta, se poskušaš pripraviti ustrezno, pa najboljš, kakor znaš, ampak res pot je bila dolga, tako da definitivno so bili trenutki, na katere nisem bil popolnoma pripravljen, ampak tudi to je del te preizkušnje. Ta pot in preizkušnja ga bosta spremljali celo življenje. Najbolj si bom zapomnil definitivno vsa vzhičenja, ki so bila na poti, vse res ekstremno lepe trenutke, sončne zahode, pa tudi tiste malo manj lepe trenutke, ko sem v bistvu bil res v nekih izjemno težkih trenutkih, katere pač nisem pričakoval in jih kljub temu premagal. Žiga Papež ima sladkorno bolezen tipa 1 že od svojega 12. leta. S tem podvigom je opominjal na pasti sladkorne bolezni in je hkrati dal številnim diabetikom vedeti, česa vsega so kljub bolezni sposobni. Jaz sem dal vse v sebe, da sem ozaveščal skozi ta projekt in mislim, da mi je uspelo. Definitivno imaš vedno više cilje in bi rad, da taka stvar doseže še več ljudi, ampak sem zadovoljen s tem, kar mi je uspelo in upam, da so tudi ljudje, ki so me spremljali, zadovoljni s tem projektom. Seveda pa se nič ne da primerjati z občutki, ko se je bližal ciljni črti na severu Evrope. Zadnji 3 dnevi so bili res čudoviti. Takrat sem se zavedal, da mi je uspelo oziroma da mi bo uspelo, ne glede na to, kaj se bo na poti še zgodilo in res čudoviti trenutki, sploh, ko pokličeš družino v zadnjih ciljnih metrih in nepozabno. Do Nordkampa je prišel več kot 30 ur pred časovnim limitom. Sicer je bil projekt tudi dobrodelne narave, saj je Žiga zbiral denar za mednarodno organizacijo, ki v nerazvitih državah pomaga sladkornim bolnikom.